Kadar govorim o kanabidiolu, govorim o kanabinoidih na splošno, to se pravi tudi kanabigerol, kanabinoidna kislina, CBDA in tako naprej. Kadar pa govorim o medicinski konoplji, potem pa mislim na tiste preparate, ki imajo sicer različna razmerja CBD in THC, ampak v glavnem vedno tudi višjo vrednost THC, kot je tista, ki je dovoljena, se pravi 0,2%. O možnostih uporabe kanabinoidov je zelo veliko že napisanega v otroški nevrologiji, pa tudi v pediatriji nasploh. Jaz bom v glavnem se bolj opredelil na trdovratno epilepsijo in na trdovratne epileptične sindrome, ker tukaj imamo največ izkušenj, to se pravi, več kot 7 let že zdravimo te najhujše primere epilepsij, mi jim rečemo encefalopatije, ne? Kar pravzaprav pomeni to, da je nekaj nenavadnega. Namreč samo epileptični napadi kot taka disfunkcionalna motna lahko z leti ali pa celo v nekaj mesecih povzročijo to, da pride do propada možganovine in možganov in da ti otroci postopno zgubijo vse pridobljene že sposobnosti, ki so jih imeli, vključno z govorom, hojo, kognitivnimi funkcijami in na koncu se to izraža tudi kot hude vedenske težave v smislu avtizma, pa tudi hujših vedenskih težav v sklopu avtizma. Potem se bom malo pomudil tudi pri nevrorazvojnih motnah, ki so ravno tako en del pravzaprav avtističnega spektra, nekaj povedal o avtizmu in na koncu tudi o naši pravzaprav potekajoči študiji vpliva medicinske konoplje na spastičnost in na cerebralno paralizo. Mi smo napisali 2 knjižici, ena je v slovenščini, ena v angleščini, z priporočili za naše kolege in kolegice pediatre, kako naj se dozira pravzaprav kanabidiol, pa tudi drugi kanabinoidi in katere so pravzaprav tista področja, ki bi bila tudi v nasplošno v pediatriji, ne samo v otroški nevrologiji, zanimiva za to uporabo. Tole je en članek iz leta 2014, ki so ga napisali Orin Devinski, ki je eden največjih pravzaprav zagovornikov uporabe konoplje pri otrocih in njegovi sodelavci v New Yorku so. Hvala, ja zdaj pa že boljše. In sicer so poleg tega, kar je že znano, pravzaprav, da je kanabidiol pa tudi kanabinoidi zelo dober za preprečevanje navze in bruhanja pri teh otrocih, ki dobivajo kemoterapijo, pa tudi za različne vrste bolečine. Največ pravzaprav indikacij na področju otroške nevrologije, od epilepsije do avtizma in cerebralne paralize. Cela zadeva ali pa cela zgodba pravzaprav se je začela leta 2014, ko je mati ene deklice, ki je imela epilepsijo, trdovratno epilepsijo, več kot 200 napadov dnevno, šla k tem, ki so gojili konopljo v Koloradu in jih je prosila, da naredijo izvleček iz tega. In v bistvu v nekaj dneh je prišlo do čudežnega izboljšanja pri tej najtežji obliki epilepsije, da je ta deklica pravzaprav imela sam še kakšen napad tedensko ali pa je bila celo kakšne tedne ali pa celo mesece brez napadov. Nažalost je ta mala Šarlota lansko leto umrla zaradi okužbe s COVID-19. Takoj zatem, ko so bile te prve pravzaprav časnikarske objave, bi temu rekel, so se pa pojavili tudi različni članki, ki so bili že znanstveno naravnani in potrjevali klinično uporabnost predvsem za zdravljenje epilepsije. In 2 leti kasneje, leta 2018, je Ameriška agencija za zdravila FDA in potem leto kasneje tudi Evropska agencija za zdravila EMA odobrila prvo zdravilo, ki se imenuje Epidiolex,
v Ameriki in Epidiolex v Evropi za zdravljenje najbolj trdovratnih epilepsij in trdovratnih epileptičnih sindromov, kot sta ta sindrom Dravet, ki ga je mala Šarlota imela, in Lennox-Gastautovega sindroma. Kasneje, to se pravi v letu 2020, 2021 in letošnjem letu, pa je prišlo tudi do spoznanja, da ne gre samo za ta dva trdovratna sindroma, ki se izrazito izboljšata ob uporabi kanabinoidov, pač pa tudi vse zelo težke epileptične encefalopatije, mi jih imenujemo razvojne epileptične encefalopatije, zato ker že kot ime pove, zelo vplivajo na razvoj otroka in ga pravzaprav v popolnosti upočasnijo. In tudi članki prvi, da verjetno ne samo te, če tako rečemo, farmacevtsko izdelani produkti kanabidiola in medicinske konoplje, ampak tudi artizanalni, to se pravi doma pripravljeni preparati konoplje, verjetno imajo svoj učinek in verjetno včasih, glede na to, da so narejeni popolnoma iz naravnih sestavin konoplje, morda celo nekoliko učinkovitejši kot te enomolekularni sintezirani pravzaprav preparati kanabidiola. Beseda o razvojnih epileptičnih encefalopatijah, tako kot sem že na začetku rekel, otrokom te kognitivne funkcije vedno bolj upadajo, pa ne samo kognitivne funkcije, gibalne funkcije, vidne funkcije in imajo na koncu izrazito omejeno življenje, ki jih veže na invalidski voziček in popolno odvisnost od drugih ljudi in s tem tudi seveda kakovost življenja cele družine izrazito trpi. Imajo tudi pogostejše poškodbe in tudi umrljivost in smrtnost sta pogostejša pri njih. Na vse to se pa še nacepijo stranski učinki protiepileptičnih zdravil, ki, ko jih stopnjujemo, je njihova učinkovitost vedno manjša, stranskih učinkov pa je vedno več. Kako smo mi začeli leta 2015, smo pravzaprav vzeli protokol od Orina Devinskega in sodelavcev, kjer začnemo z nizkimi odmerki in potem postopno višamo odmerjanje kanabidiola. Kot pa lahko vidite, je pa že profesor Trontelj 2013, nažalost moj pokojni, zelo, zelo dober profesor in tudi prijatelj, odobril pravzaprav etično, z strani etične komisije to uporabo. No, to smo potem približno 3 leta v klinični praksi redno uporabljali in na koncu zbrali podatke, kakšni so bili uspehi tega zdravljenja. In od 66 otrok, ki so imeli te najtrdovratnejše oblike epilepsije, jih je bila kar 1/5 brez napadov, približno malo manj kot polovica je pa imela število napadov zmanjšano za več kot 50%, kar je ogromen uspeh, ker vemo, da če dodajamo različna protiepileptična zdravila, po tretjem ali četrtem dodanem protiepileptičnem zdravilu je uspešnost zdravljena samo še okrog 4%. Stranskih učinkov je bilo razmeroma malo, samo kadar smo prekoračili tisto dozo, ki smo si jo nekako začrtali, da je najvišji odmerek, to je tam okrog 16 mg na kilo bilo. Pri enem otroku smo to prešli, ker smo mislili, mogoče bo pa boljše, pa je prišlo do v bistvu stranskih učinkov in pri drugem otroku, ki je imel pa visoko težo in je bil zaradi tega enkratni odmerek kanabidiola visok. Po drugi strani pa so starši navajali ogromno pozitivnih učinkov, boljše funkcioniranje teh otrok, boljše vedenske funkcije, boljši kontakt je bil, boljša je bila ta neverbalna komunikacija. In vidite, da čist na koncu je manj teh hudih napadov. S tem hočem poudariti, kako je za te starše in za te družine pomembno dosti več kot to, da je zmanjšanje napadov, ampak vse druge funkcije, ki so jih te otroci izgubili, ki se ponovno do neke mere vrnejo nazaj. Tole je ena skupna študija, ki so jo objavili italijanski avtori
Latancijeva in sodelavci, kjer so zbrali vse različne članke na to temo, naš je vzgorej z našimi številkami. In tisto, kar sem hotel pokazati na tem slajdu, ki je sicer res zelo da grmaden skupaj, da so bile v bistvu številke zelo podobne. Približno od 3-24% otrok je bilo v vseh teh raziskavah brez napadov in več kot 50% redukcijo napadov je imelo od 33-52% otrok, tako blizu našim rezultatom. No, na eni majhni skupini otrok smo mi tudi še v tistih časih leta 2015 poskušali ugotoviti, ali je to res, da so te domači proizvodi, ki jih starši kupijo od proizvajalcev konoplje, nikdar jih nismo spraševali od koga, ampak smo jih prosili, da dajo majhen vzorček tega preparata in smo ga poslali na analizo danes tudi pokojnemu dr. Hornby v Kanado, ki je bil to prijazen, da nam je analiziral vse te preparate in ugotovili smo, da je bilo v večini preparatov razmerje med kanabidiolom in THC približno 14:1, kar je pravzaprav zadovoljivo, ker kanabidiol je tisti, ki pravzaprav deluje kot antidot proti nezaželenim učinkom THC-ja. Uspeh je bil, če lahko verjamem o tem staršem, vedno obstaja nek bias, zaradi tega, ker so to iskali kot zadnjo bilko rešitve, zelo dober in vidite, da je prišlo do redukcije napadov kar v velikem številu otrok, nekateri so bili tudi brez. No, dan danes nam vse take preparate, ki nam jih starši prinesejo, analizirajo na inštitutu Jožef Štefan in zbrali smo, mislim, da okrog 20 teh otrok in ugotavljali, kakšni so pravzaprav te koncentracije THC-ja in CBD-ja v teh preparatih in prišli do zaključka, da so bile razmerja izrazito različna od teh, ki v katerih pravzaprav se vedno, še vedno prevladuje kanabidiol, ampak je kar velika vsebnost THC-ja, do teh, kjer je praktično gre pravzaprav za čisti kanabidiol z minimalno vsebnostjo THC-ja. Tako da nekako smo zaključili v tem člankom, ki je bil poslan v to revijo, da je treba biti strašno previden, kadar se odločamo o tem, da pomagamo staršem, da uporabljajo te doma narejene proizvode, kajti ne samo, da so lahko vrednosti THC-ja precej više kot ti kmetje, ki to proizvajajo, govorijo in zastopajo, pač pa so kar v nekaj procentih je bilo v teh preparatih, so bile najdene tudi težke kovine in v enem celo kortikosteroidi. To, kar sem že na začetku rekel, ko govorim o kanabinoidih, govorim o nepsihoaktivnih substancah in take sta obe kislini, THCA in CBDA in pa CBG, ki je, in CBN in tako naprej, ki so vsi nepsihoaktivni. CBDA, to se pravi kislinska oblika CBD-ja, se je izkazala v nekaterih člankih kot zelo koristna in zelo dobra za zdravljenje epilepsije in mi smo na enem majhnem številu otrok s pomočjo podjetja PharmaHemp, ki nam je daroval ta CBDA, ugotavljali, da te otroci z najhujšimi epileptičnimi encefalopatijami, ki že prejemajo protiepileptična zdravila, pa tudi naravne proizvode, medicinske konoplje, en se imenuje Hayley's Hope, drugi Charlotte Web, ki jih starši dobivajo iz Amerike, zelo dobro odreagirajo na dodatek tega kislinskega dela CBD-ja, zlasti kar zadeva vedenske vedensko sliko in njihove kognitivne funkcije. Če se zdaj malo odmaknem od epilepsije, grem k v bistvu bratrancu, to so nevrorazvojne motne, ki so sicer zelo podobne epilepsiji, ampak že v samem začetku
je tukaj jasen kognitivni upad in verjetno tudi hude vedenske disfunkcije, ki so že na samem začetku jasne. In ena od takih je pomankanje CDKL5, to je v bistvu ena genetska sprememba, ki jo imenujemo zgodni Rettov sindrom, ki se pojavlja v glavnem samo pri deklicah in se začne katastrofalno že v novorojenčkovem obdobju z epileptičnimi napadi, ki jih ni mogoče ustaviti, z enim globalnim razvojnim zaostankom, z eno hudo hipotonijo in praktično nenapredovanjem v katerihkoli funkcijah nasploh. Ti otroci nikdar niso sposobni niti kontrolirati glave, kaj šele, da bi recimo lahko sedel. In na eni taki veliki skupini teh otrok so ugotovili, da je prišlo do izboljšanja z kanabidiolom, kar velika skupina, 570 teh otrok je bilo, ki so pokazali boljši nadzor nad krči epileptičnimi, ne pa seveda popolno izginotjo in tudi boljše vedenske, izboljšanje vedenskih težav. No, približno v istem času, ko je ta članek izšel, so tudi znanstveniki na miših modelih z Angelmanovim sindromom, ki je podoben temu hud nevrorazvojni sindrom, ugotavljali izrazito izboljšanje kanabidiola. Mi smo, vidite, da je tle cela plejada teh različnih nevrorazvojnih sindromov, vsi tisti, ki imajo A vzgori nadpisano, imajo tudi čisto avtistično sliko, tako da če bi te otroke pogledali, bi mislili, da imajo idiopatski avtizem, v bistvu imajo pa enega od genetskih razlogov za tako vedensko sliko. No, pri vseh teh je prišlo do boljšega nadzora nad krči, boljšega teka, boljšega spanja in tudi boljša kontrola vedenskih funkcij. Še zadnja oziroma predzadnja tema, to je avtizem in vedenske motne. Avtistični otroci, ne glede na to, kakšna je etiologija genetsko nepojasnjena ali sekundarna zaradi različnih poškodb možganov v zgodnem obdobju življenja, imajo lahko kasneje med prvo in drugo dekado življenja hude vedenske izpade, tako da prihaja do samopoškodovanja in tudi do poškodovanja sebi najljubših oseb. In pri teh nevropsihiatri velikokrat poskušajo različna protipsihotična zdravila, ki pa pravzaprav nimajo nobenega pravega učinka. Edino to, kar starši velikokrat potem povedo, da so ti otroci popolnoma zadeti in da ni nič od njih in da samo vegetirajo dobesedno. No, izraelski avtori so že leta 2019 na eni mehni kohorti otrok dokazali uspešnost medicinske konoplje, seveda v Izraelu vedno uporabljajo ne samo čisti kanabidiol, ne kanabinoide, ampak z dodatkom THC-ja in to kar v relativno visokem odmerku 20:1 kanabidiol proti THC in ponovno dokazali leta 2021 na večji kohorti otrok, da je prišlo do izrazitega izboljšanja vedenja. Mi smo poskušali to z našim enomolekularnim kanabidiolom, ampak pravzaprav tazga uspeha, ko so ga imeli Izraelci, nismo mogli več dokazati. Bilo je minimalno spremenjeno vedenje, bilo je to, kar smo že vedeli odprej, manj epileptičnih napadov, medtem, kaj izrazite izboljšanja te hude vedenske slike pa ni bilo. Zato smo se odločili poskusiti tudi z podobnim preparatom, kot so ga uporabljali v Izraelu. To je kombinacija CBD in THC v razmerju 10:1 in ta študija oziroma ta pravzaprav klinični preizkus ravnokar poteka. In na koncu še spastičnost in cerebralna paraliza. Cerebralna paraliza je
poškodba možganov, ki nastane v najzgodnejšem obdobju, lahko že v nosečnosti, proti koncu nosečnosti, ob porodu ali pa takoj po porodu, to se pravi v prvem mesecu ali dveh po porodu. Najhujše oblike cerebralne paralize se imenujejo stopnja 4 in stopnja 5. To so tisti otroci, ki ne morejo hoditi in so vezani na invalidski voziček in na pomoč drugih ljudi. Ena nemška skupina je že leta 2016 poskusila z uporabo čistega sintetičnega THC-ja, ki se imenuje dronabinol, pri teh otrocih in ugotavljali zelo dober učinek dronabinola na zmanjšanje te spastičnosti. Izraelski avtori so pa kasneje ponovno poskušali z naravnim tem preparatom medicinske konoplje in isto ugotavljali izboljšanje kakovosti življenja in manjšo spastičnost. Zato smo se mi odločili, to je pa doktorat ene od mojih kolegic, da bi poskusili s tem preparatom 10:1 v razmerju CBD-THC in dvojno slepo z placebom. Tole so vrednosti, niti ni toliko pomembno, THC-ja v začetku in v končnem odmerku. Vsi so seveda morajo imeti napisan recept v dvojniku, ker gre za drogo in ocenilo so pa fizioterapevti naši, kakšen je izboljšanje spastičnosti. So pa v bistvu ta GMFCS, ne, to so te stopnje, Gross Motor Function Classification System, najhujši otroci z cerebralno paralizo na koncu. Bi rekel, da je vedno več pritiska javnosti. Zakaj ne uporabljate medicinske konoplje, kdaj boste začeli, kako? Dajmo poskusiti še kaj drugega kot samo epilepsijo. Veliko prošen prihaja tudi iz republik bivše Jugoslavije, ker se zgleda niti na Hrvaškem, niti v Bosni, niti v Srbiji nihče bolj ne ukvarja z ulogo in učinki kanabinoidov, zlasti pri epilepsijah. Verjetno tisto, kar so vedno nasprotniki konoplji govorili, da ni dovolj z dokazi podprtih znakov za izboljšanje, to za epilepsijo verjetno ne velja več, kajti toliko je bilo že teh različnih člankov, tudi dvojno slepih, zlasti iz Amerike in Izraela, ki so dokazali to učinkovitost, da pri tej obliki pravzaprav ni treba več dokazovanja. Seveda pa obstajajo druge možnosti, to, kar sem pokazal, avtizem, vedenske motnje, cerebralna paraliza, pri katerih pa ne samo pri nas, ampak tudi v svetu še potekajo študije in popolnoma jasnih zaključkov ni. Tisto, kar je mogoče vzpodbudno, je, da so stranski učinki blagi, kadar se pojavijo, so v obliki pretirane zaspanosti, včasih tudi izgube apetita, glih obratno, kar bi pričakoval od kanabinoidov, včasih tudi do motenj spanja. Če mal prilagodimo odmerek, se potem te stranske učinki izginejo. Jaz bi mogoče za zaključek samo še bolj anekdotno rekel, to, kar mi je enkrat moj prijatelj Branko Gradišnik, naš pisatelj in prevajalec, rekel: "Veš, David, samo v slovenščini zdravilom rečemo zdravilo. Vsi drugi zdravilom rečejo droga." Ne, tako da, hvala lepa.